V Kranjski Gori sta bila pretekli konec tedna veleslalom in slalom za 54. Zlato lisico. Štajersko-gorenjska koalicija je kakovostno pripravila tekmovalno progo in tekmovanje izvedla v skladu z mednarodnimi zahtevami. Tekmo si je ogledala tudi Ilka Štuhec. Marsikdo pa se je v pogledu na Andreja Masija, ki je tekmo spremljal v progi, spomnil tudi Tininih uspehov. Znan kranjski trener Pipo pa nam je povedal. Mislim, da je za ženske kar malo prehuda. Sam teren, tudi postavitev, kakor vidim, danes je ful ledeno in mislim, veliko odstopov glede na to samo pogoje, kakršni so. Sicer so odlični, ampak je malo pretežka. Maribor je malo lažje, tudi boljše, primerno za ženske. Ne? Ampak gled, tako je, svetovni pokal, morajo punce smučati na vseh terenih in ne probajo, ne? Potem se pa pokaže najboljši. Kaj pa vzdušje? Vzdušje bi bilo pa sigurno Maribor boljše, ker pač to je njihova tekma in je tukaj je pa le kranjsko-gorska moška tekma v navadi. Ampak tekma je tekma. Ampak imate se pa vseeno fino. V redu, ne, ni problema, lej. Odlično, dobro je. Žal malo številni slovenski navijači pa so vseeno spodbujali naše tekmovalke. In včeraj se je najbolje odrezala jeseničanka Maruša Ferk, ki je osvojila 20. mesto in je bila s tem tudi edina Slovenka s točkami svetovnega pokala. Po prvem teku je z 18. mestom dobro kazalo še eni gorenki, Klari Ljuk, ki pa je na to v drugem teku odstopila in z njenimi prvimi točkami svetovnega pokala ni bilo nič. Kraljica Podkorena in Zlate lisice pa je Američanka Mihaela Shiffrin, ki je dobila tako vele slalom kot slalom. Prismučala je že do 40. zmage v karieri. For sure, I'm skiing really well, I'm having fun, and actually I'm not worried about the record, just, yeah, want to keep doing that.